Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice. Ta trenutek v Melju, v Mariboru, na strelišču, ki ga upravlja strelsko društvo Policist. To je eno od najstarejših strelskih društev, bi lahko rekli, razen lovcev, seveda v Sloveniji, ki prav danes na to sredo praznuje 60. jubilej in ob meni je predsednik društva, gospod Gregor Mišič. Gospod Mišič, dober dan in čestitke za ta jubilej. Ne? Ja, hvala, pa ne nas primerja z lovci. Pa ne, da je bilo kaj narobe, ampak morate vedeti, da tu pri nas je red. Ne pravim, da tam ni reda, ampak tam se dogajajo, bom rekel, čudne stvari, pri nas tega ni. Pri nas je vse pod kontrolo. Vi veste, da sem hodijo izkušeni strelci, ki se tudi ravnajo po strogih pravilih. Ker drugače, če kdo prekrši pravilo, je avtomatsko izključen. Ne? Namreč lahko prije do hude nesreče. Ne? To je dejstvo, kjer je orožje zraven zagotovo. Pravite, policisti, kot že samo ime nekako navaja? Ja, policisti pač tisti, ki hodijo vaditi policisti v pokoju in pa, bom rekel, izjemoma teh je zelo malo, imamo člane, ki na priporočilo nekoga, ki je sigurn, pač pridejo sem, opravijo zahtevne teste in potem jih počasi vpeljamo. Ne? Ja, zanimivo. Čuješ, George, kaj lahko jaz s tvojim magnumom, 64, ko par vzorca na ren gortu? Loj, zdaj se glih menim, počaka, odloži. Pa daj mi eno posode. Gospod je policaj v... Ne, on je ravno na priporočilo enega... Kula, reč mesar, kaj jeclaš? A vi ste na priporočilo in po težkih testih prišli tu zraven? Ja, na priporočilo drugega mesara, ko jem za piknik, daja meso. Dobro, Lojz, počaki, no, malo. Pa no, dokler se meniš, ti daj se ne tri bobne, spraznim. Lojz, ne opletaj tu s pištolo, razumeš? Če veš, prazno. Veš, kaka je procedura? Jebem ti bo. To pa je bilo zdaj blizu. Pardon. Spod Mišič. En še eno dostal. Nič, ni panike. To pa ni bilo strokovno zdaj. Slep je bil. Lojz, pa kaj si zmešan od rođe pištolo, kaki slep je, pardon, se opreče. Ni bil slepče, tam manjka ja, pol trama. Ja, dobro, vredo, pol trama, to može za... Pokliče tam, da zaflika to. Lojz, daj nekaj, serijno, odloži, lepo. Pa sem ti lepo rekel, preveri, če je prazno. Ravnaj se po pravilih. Ja, ni to nič, ne. No, gospod Mišič, to vam je šlo zelo blizu rame. Ne, jeve, to, ne? Se, to se vam zdi, da pač... Ker je taka detonacija, se zdi, da je blizu, ampak vse to imam jaz vse pod kontrolo, tu če bi on roko. Ne, kaj ste še mislili vprašati? Ja, s kakim orožjem se strelja na vašem strelišču? Kratko, cevno, polavtomatsko, izključno. To je strelišče za... Avtomatsko... George! Le, kaj sem v garderobi najdo? Kaj so partizani bili tu, ali kaj te to je? Da, odloži to, odloži, ker je to prinesel gospod samo pokazati. Pa ni, pa veš, aj, pa malo, da sprobam, kaka je to je šarac, mi treba. To je enega našega člana, ko ima dovoljenje za posest, pa zbira. Pa glej me, George, ki ste švabi, najedite se olova moga, Kolarič, Rambo, gledaj to. Ne, Lojz, odloži. Pa zbirateljsko, jaz sam si rekel, to je ne dela. Recimo, gleda, so tam odzadi Nemci. Jo, to pa je dejansko samo malo, Mišič. Gospod Mišič, ta trenutek leži v zaklonu in... Jebem ti, Lojz, ubil te bom. S tem da to... Dragi dame in gospodje, do naslednjič, jaz hitro bežim, očitno to... Do naslednjič, čestitke, Mišič, za 60 let, do naslednjič, ne bo zabita resnica, ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.